Kaj pa, če to ni na ključje? Aleksander tukaj. Se vam je kdaj zgodilo v življenju, da ste nekaj razmišljali, da ste nekaj govorili, da ste si nekaj želeli in kar naenkrat se je nekaj zgodilo na ključno? In jaz verjamem, da so naše misli magnetne. Jaz verjamem, da z našimi mislimi privlačimo v življenje vse to, kar si želimo. Veliko krat tudi, ker ne znamo zakona privlačnosti pravilno uporabljati, privlačimo stvari, ki jih ne želimo, vendar smo bili mi tisti, ki smo sprožili misel, ki smo sprožili emocijo, vibracijo, ki je potem prinesla nekaj v naše življenje. Zapomnite si to. Ko enkrat rečete, pomislite, si zaželite nekaj, se bojo začela dogajati naključja. To, kar rečemo, da so naključja, je v resnici del zelo dovršenega in neskončno pametnejšega programa, katerega del smo. Zapomnite si, da ni naključje v življenju. To, da gledate ta posnetek, to, da poslušate to coaching vprašanje, ne gre za naključje. Težava je samo ta, da ne slišite. Da vam jaz lahko govorim karkoli, lahko boste vsako učinko vprašanja pogledali in še vedno nekateri ne boste naredili preboja in spremembe, zato ker ustrajate. Ustrajate v vašem modelu sveta, ustrajate v temu, da boste sami našli rešitev, ustrajate v temu, da se ne predate in poslušate srce, da ne poslušate sebe, da ne sledite svojim sanjam. Dovolj je to, kar ste do zdaj počeli in vam ni prinašal rezultatov. Dovolj je tega. Sedaj je čas, da začnete opazovati vsa naključja, sporočila, ki vam daje vesolje. In potem s tem nekaj naredite. Ko me čaka, da se vidimo na naslednjem coaching vprašanje, do takrat kliknite na like, delite, komentirajte, všečkajte, ker ni naključje, da ste tukaj, da gledate ta posnetek. Zato tudi ne naključno kliknite, všečkajte, delite, komentirajte. Hvala, ker ste.